Najme čestitke za tole uvodno zmago v novi sezoni, ne glede na to, kakšni so partli, prvo srečanje je vedno težko in ga je treba zmagati. Ja, to se pred nas ne bi poznalo pri šutu, saj smo v pripravljenom obdobju delali za eno izredno dobro, natančno ekipu. Predvsem meti za tri točke kot Držić, Ferme, Marić in četiri drugi. Danas smo, bom rekel, zelo slabo metali, mogoče tudi razlog, da je bila dvorana precej polna in godba napihala in tako naprej. Mislim, ni važno, partij so bili dorasli nasprotnik, razlika neka realna. Vseeno prva zmaga, točke se štejejo. V sredi bomo videli, kako dobri smo, ker ta tekma odgovora na to, kakvi formi smo, seveda ne more dati. Je pa že bilo očitno nekaj danes videti, da težite temu, da se igra čim hitreje. Ekipa je mlada, kar nisem poudaril v mediji, vsi drugi se hvalili na mlade ekipe. Mislim, da o tem je nesmisleno govoriti, se lahko vsak pogleda s tretne strane letnice rojstva. Ekipa je mlada, potentna, dobro teče in seveda dosti tekanja. Čakamo Petrika Rebenta, čakamo Trevisa Nelsona. Mislim, da kak mesec, dva da bodo prišli u pravu formu. Marić nam je na zadnji ključ, ampak nema nikakšne težav s uklapanjem ekipu, kjer je neko po domaće gotovi igralec i igra svoje. Malo smo zgubili Sebića zaradi angine in bolezni zadnje čase. On se bo tudi vrnuo in jaz upam da bo ta serija zmag čim dlje trajala, če se prav spomnim, smo v začetku septembra zadnji izgubili u Čačku podaljšku gradsku tekmu, torej mislim da to sve skupno slučajno, da ekipa dobro igra in jaz verjamem uspešno sezono. Tri Lilije in Laško u sredo? Laško recimo boljše od danas, procentih teško rekao, na mojih 12 naporednih igravcev, igrani u B-ligu, najveći trening, veći proračun, sve su boljši, ampak pustimo ih da kažemo trend da su razboljši.